Gospa Zlatka Kolman je uspešna podjetnica. Gospa je najprej se vključila kot samoizobraževalka v program Trgovec in končala je izobraževanje z odličnim uspehom na zaključnem izpitu. Svoje izobraževanje je potem nadaljevala v programu izobraževanja odraslih za poklic ekonomski tehnik in z odličnim uspehom opravila tudi poklicno maturo. Ta njena zelo pogumna, smela odločitev, da si pridobi formalno izobrazbo, je zelo vzpodbudna tudi za druge kandidate. Prvi motiv za ta korak mi je bil moja samopodoba. Ker kljub temu, da imava z možem svoje podjetje, sem čutila, da je vse življenjsko učenje danes že nujnost. Če hočeš v času hitrih gospodarskih in družbenih sprememb preživeti na trgu, je pomembno, da se izobražujemo in učimo tudi odrasli, ne samo otroci. V našem podjetju, kjer samo vodim kadrovske zadeve, si prizadevam predvsem za izobraževanje in izpopolnjevanje znanja svojih zaposlenih. Skratka, znanje potrebujemo povsod. Tudi, če živimo na vasi, jaz se zelo rada ukvarjam z vrtom, rožami, moj mož z vinsko trto in prepričana sem, da neki znanja za te dejavnosti pridobiš tudi pri izobraževanju. Lahko rečem, da ima izobraževanje tudi zelo velik pomen v družinskem krogu. Čeprav včasih mogoče kdo misli, da so nekateri predmeti pri izobraževanju brez smisla, da jih v svojem življenju pri delu ne potrebuješ, je pa res, da to znanje potrebuješ doma. V predšolskem obdobju je pomembno to, da otroku postaviš podlage za samostojno učenje, s tem, da ga motiviraš, da spodbujaš pozitiven odnos do osebnostne rasti, samopodobe. Ko pa otrok prestopi prag osnovne šole, pa se kot starši seveda moramo zavedati, da je osnovna šola le temelj za nadaljne izpopolnjevanje znanja in izobraževanja. Da smo tako podali, da spodve pa vzbezi. Bravo!